Ljubiteljski literarni ustvarjalec Frane Umek iz Straže je v življenju napisal že približno 300 pesmi. Zdaj pa je ponosen na svojo novo, že četrto pesniško zbirko Iz sebe za spomin. V njej je zapisal osebno izpovedne pesmi, ki jih je nedavno predstavil v svojem kraju. Umek je zbirko posvetil svoji ženi Majdi. Ta naslov v osnovi pove, kaj je vsebina pesniške zbirke. To je od poklonitvi spominu na 50 let najenega skupnega bivanja, torej na zlato poroko, in zato je ta knjiga tudi posvečena moje ženi Majdi. Na to se pa sledijo pesmi o meni dragih osebah, tudi tiste z žalostno vsebino, gre za pesmi poslavljanja. Na koncu pa, dodaja, sledi njegovo slovo odbivanja. Kot je povedal v pogovoru z Rafaelo Novak-Kren, je spodbudo za pisanje dobil ob izgubi nekaterih njemu bližnjih oseb v zadnjem obdobju ter ženini bolezni, kar ga je vodilo k razmišljanju o krhkosti in nepredvidljivosti življenja. Pobrskal je po predalu z neobjavljenimi pesmimi in začel dobivati zamisel o zbirki, ki jo je razdelil na 5 poglavij. Njej stiska bolečina, razmišljanja, vedrina in odhajanje. Prevladuje čustva navezanosti v prvi vrsti na mojo življenjsko sopotnico, pa tudi na meni drage osebe, kot je moja mati, kot je moj brat in nekaj mojih dragih prijateljev, ki jih žal ni več med nami. Želel pa bi sporočiti to, da praktično ni stvari, ki je ne bi zmogli, če je volja in če imamo jasno zastavljene cilje, pa predvsem, če nosimo v sebi človečnost. Umek je pesniško zbirko izdal pri založbi Snovanja Društva upokojencev Novo mesto, saj je član literarne sekcije Snovanja. Naslovnica pa je delo Umkovega preminulega brata Toneta, s katerim sta bila navezana in tako je knjiga tudi poklon in spomin bratu. Pri urejanju zbirke, oblikovanju in pripravi za tisk je avtorju pomagal mentor literarne sekcije Snovanja Milan Markel, za kar se mu je zahvalil. Prav tako vsem drugim za podporo, da je zbirka zagledala luč sveta. Sicer je minilo 6 let od njegove zadnje pesniške zbirke Utrinki mojega trenutka. Nisem preveč učinkovit v pisanju poezije. Kadar dobim navdih, sedem za računalnik in napišem, ali pa, kadar me dogodki v to nekako v navednicah prisilijo, to so pa ali veseli, žal, če dalje pogosteje, tudi žalostni dogodki. Umek je literarno žilico po ustvarjanju začutil v gimnazijskih letih. In tako je nastala moja prva pesniška, prva pesem, Hrepenenje, govori seveda o mojem rojstnem Pohorju. Umek si je za naslednji cilj zadal izdajo še kakšnega proznega dela. Naj poudarim, da smo veseli vsakega ustvarjalnega dosežka naših članov. Tako v prihodnosti poleg današnje predstavitve načrtujemo tudi predstavitev obsežnega opusa gospoda Francija Šalija. Kar se pa tiče dela z mladimi, pa smo letos ustanovili mladinsko sekcijo kulturno-umetniškega društva, v sklopu katere je bila predstavljena pesniška zbirka mlade pesnice Brine Kren. V prihodnosti pa se veselimo novih dosežkov naših starejših in mlajših članov. Za glasbeno popestritev dogodka je poskrbela mlada flavtistka Ajda Rudolf.